Gorski reševalci, ki že več kot 100 let tam zunaj med nebom in zemljo nesebično pomagajo ponesrečenim, so prostovoljci. Nedvomno do potankosti obvladujejo gibanje v gorah, a ko helikopter ne more poleteti, morajo najprej biti dobri vozniki. Da bi izkoristili vse prednosti in hkrati spoznali omejitve terenskih vozil na cesti in terenu, so prišli v AMZS Center varne vožnje na Vransko. Plemenito bratovščino je sprejel prekaljeni mojster vozne fizike. Izkušeni inštruktor AMZS centra varne vožnje Janez Marolt, ki je tudi sam gorski reševalec letalec. Reševalce smo povabili predvsem zato, da jim tudi prikažemo možnosti treninga, tudi v njim mogoče ne toliko domačem okolju. Ne. Gorski reševalci treniramo v skali, treniramo v nedostopnih terenih. Ne. Je pa dobro, da potreniramo tudi tisti del na cesti, ki se nam zdi vsakdanji. Na cesti zna biti en kup nevarnosti, in kup spolskih podlag, različne vozne razmere in dobro, da tudi te razmere obladamo, da mi varno pridemo do kraja, kjer potem začnemo z reševanjem. Reševalna akcija se začne v dolini, na asfaltu. Modra luč in sirena vedno napoveduje ta stisko. Intervencijska vožnja predstavlja določena tveganja, še predne se reševanje v steni dejansko začne. Seveda, vožnja vsakeč nevarna. Ko greš enkrat na reševalno vožnjo, dejansko si pod stresom, ne? Voziš hitreje, kot je običajno, dejansko si ves čas v nevarnosti. Sedaj je pa treba voziti z glavo, da ne pretiravamo, ne? Da moramo jeti, nimamo absolutne prednosti. Ne? Siljevati ne smemo, to je dejstvo za vse reševalce. Ne? Obvladovati avtomobil v težkih razmerah je za vsakega voznika neprecenljiva naložba v varnost. Zdaj smo pripravili asfaltni del, kjer smo vadili predvsem zanašanje, speljevanje v klanc, zaviranje po klancu navzdol. Vse to so bile situacije nekje, ki jih doživimo na cesti, v spolskih razmerah, skaj v simulaciji zloženega snega. Ne? In pa terenski del, kjer smo jim pripravili malo bočnega naklona, blata, globoke blatne duše, kolesnice, vodo. Reševanje v gorah nedvomno sodi med najbolj kompleksna reševanja. Ekipno delo je ključnega pomena. Zato je Janez pripravil tudi presenečenje. Blatno točko nič. Prestopiti so morali mejo. Ja, seveda, to je vedno del vsakega tečaja, saj en avto zakopljeno. Reševanje iz takih situacij je pomembno, zapravo, da se naučimo, kaj takrat storiti. Ali podlagamo, če smo sami, bomo kopali, podlagali, če nas je več, pa seveda pomoč drugega vozila. Tudi prvi mož Gorske reševalne zveze Slovenije izpostavlja pomen vozniškega znanja. Poveda je na poligonu videl, da je vedno prostor za napredek. Sploh, ker so od varne in učinkovite intervencijske vožnje odvisna življenja reševalcev in poškodovancev. Je prav, da je vsak reševalec usposobljen za najtežje pogoje vožnje. Namreč intervencijska vožnja ni enaka normalni vožnji, je morda veliko hitrejša, veliko več riskiraš. Pa kljub temu, s izkušnjami, ki jih nabiramo na takem treningu in takih poligonih, nam dajo tisto znanje in izkušnje, da to lahko spridemo uporabljamo. Pri intervencijski vožnji gorskih reševalcev je ključen še en trenutek, ki nedvomno dramatično spremeni dogajanje pod kolesi. Ko se asfalt konča, ne, se spremeni v prijem gum. Zgubimo 50% prijema, da je treba tudi hitrost, zdaj ki damo prilagoditi. Tu pade dež, blatne ceste, kolovozi, vse to še poslabša prijema. Ne. Malo moramo vedeti, koliko se v prijem spremeni. Ne. Ne znamo, ki temu primerno hitrosti prilagajamo. Vodja reševalcev izpostavlja pomen vzdržljivosti tehnike in telesa. Vozila morajo biti vzdržljiva, močna, ravno tako gorski reševalec in mora imeti glavo popredalčkano in pa seveda tudi ogromno telesnih kondicij. In kako daleč na rob je tokrat inštruktor ponova znanja popeljal reševalce, njihove avtomobile? Mi smo danes dosegli mejo prijema gum, ko so bile na avtomobilih. Avtomobili, če imeli boljše gume za blato, bi zmogli še več. Ampak smo šli čist, ja, da bi rekel, do maksimuma, kakor so avti zdržali. Kaj pa bratovščina upanja? Kleni Gorjani so se za volanom znašli enako dobro kot nad prepadnimi stenami. Inštruktor, ki jih je popeljal v bitko za oprijem, ne pusti dvoma. Reševalci so znani po tem, da se v vsaki situaciji dobro vnesajo. In tudi na medvožnju so se dobro vnesli. Življenje najde pot, če jo zmoreš poiskati, pravijo reševalci. Rane se zacelijo, blato se spere, a vezi pravega prijatelja gredo po vsaki uspešni akciji v srce zavedno. V gorah ali pa na cesti.
V Amazasa to vemo in negujemo.